Bilo je že pomladi, drevesa so zelenela, ptički so peli in po travnikih so rasle prve rože. Tedaj je lev Plemenko, kralj živali, razposlal svoje slej in razglasil po vsem svetu, da bo na njegovem dvoru sodba in da bodo postavljeni pred sodišče vsi nepridipravi iz njegovega kraljestva. Pojte trobente, da vsi bi se zbrali, kraj je določen je dan. Močni Plemenko naš, kralj vseh živali, slej razposlal je čez hrib in čez plan. Pojte, da bodo vas vsi poslušali, zbrali pokorno se kralju na dvor. Močni Plemenko naš, kralj vseh živali, sklical je sodbo in sklical je zbor. Po kraljevem razglasu so se zbrali vsi pred Plemenkovim prestolom. Volk Lakotnik, jazbec Lenuh, zajček Dolgouhec, žerjav Dolganoga, Šoja, Smrdokavra in kakor je še vsem drugim ime. Samo enega ni bilo ob tem sončnem pomladnem prazniku pred prestol kralja Plemenka. Lisjaka Zvitorepca, nepridiprava in capina, ker je imel slabo vest. Ko so bile že vse živali zbrane na dvoru, je vstal Plemenko, lev in kralj s prestola in spregovoril takole. Moji ljubi podložniki, jaz sem že star. Imam išijas v levi sprednji šapi in revmatizem v zadnji desni nogi. Kljub temu pa mislim poslušati pritožbe, ki jih boste izrekli in po pravici in zakonu razsuditi nad hudodelci, še posebej nad Lisjakom Zvitorepcem, vrhovnim pobalinom, v katerem je meni in mojemu dvoru prišlo že marsikaj na uho. Prijatelji, medved Rjavko, pomagajte mi, da bom kljub bolečinam lahko sedel nazaj na prestol. Bolj počasi. Tako, hvala vam. Ste se dobro usedli, milostljivi kralju. Za silo Božja, Rjavko. Začnimo! Po tem resnično kraljevskem nagovoru je stopil pred prestol volk Lakotnik in spregovoril. Milostljivi gospod kralj, kakor se na svoje oči lahko prepričate, imam samo še pol repa. Poglejte me, ta štrcelj je vse, kar je ostalo od mojega nekoč tako znamenitega volčjega repa. In zato se moram zahvaliti Lisjaku Zvitorepcu. Pripoveduj, kako je bilo, volk Lakotnik? Bil je mrzozimski dan, milostni gospod. Travniki so bili zasneženi, ribniki zaledeneli in nikjer ni bilo hrane za ubogega, sestradenega volka. Pa srečam Lisjaka Zvitorepca, ko se je potikal ob bregu nekega ribnika. Ta potuhnjenec pa vam naveže z menoj čisto prijateljski pogovor. Lakotnik,
Dragi moj prijatelj, kako si pa vendar bled? Si kaj bolan? Lačen ko pes, lisjak zvitorepeč. Nič nimam za podzob. Če ni hujšega, volk lakotnik, potle ti lahko pomagamo. Vidiš tistole koničasto skalo tamle? Z njo, dragi prijatelj, ti preskrbim hrano. Stopi z menoj na ribnik. Pazi, pazi, led je gladen. A tako, tukaj le je pripraven kraj. Idi. Kaj pa nameravaš, zvitorepec? Sekal bom luknjo v led. Idi, za ribolov. S čim boš pa lovil? S tvojim repom, dragi prijatelj. Ribe so nore na volčje repe, gotovo bodo prijele. Tako. Luknja je narejena, zdaj pa pomoli rep v vodo. Samo mirno sedi, ribe ne morejo kar precej prijeti. Milostni gospod kralj, ko mi je zvitorepec tako predlagal, sem počenil nad luknjo v ledu, kakor koklja na gnezdo in spustil rep, da je bingljal v ledeno mrzlo vodo. Lisjak mi je dal še vse mogoče na svete in potle se je pobral ta nepridiprav in rekel, milostni gospod, da mora za nekaj trenutkov skočiti k svoji ženi, pa sploh ni šel k svoji ženi zvitorepki, temveč je šinil vas, se priplazil pod hišna okna in nahujskal ljudi zoper mene. Ribič Sakar, če hočete naklestiti volka, ki vam je raztrgal kostruna, ga dobite lahko na ribniku, kjer je primrznil. Če hočete prijeti volka, ki vam je razmesaril najboljšo backo, ga lahko dobite na ribniku, kjer je primrznil. Tako je lisjak naščuval vso vas, milostni gospod, zoper mene, ubogega volka. Jaz pa sem še zmeraj čepel na ledu in molil rep v vodo, čeprav mi je led z konca repa prišel že čisto do vrha uhljev. Tako sem gotovo sedel debelo uro, ko sem mahoma zaslišal trušč, ki se je bližal. Tamle je ta mrcina! Pobite ga, volkača! Premikastite vrka! Dajte moj žuh! Lahko si mislite, milostni gospod, da sem se neznansko ustrašil. Hotel sem planiti po konci in pobegniti, pa kaj? Medtem mi je rep primrznil, vlekel sem in vlekel pa vse zastonj. Takrat pa že prilomastnijo vaščani s krepeli, vilami in cepci in začno strahovito udrihati po meni. Gospodje, jaz sem ubog volk, primrznjen zaradi lisjakove hudobije. Primrznjen je! Zdaj je konec ropanja! Tole za mojega koštruna kanalja! Ne, in tole za moje ovčke ropar! Saj ne bom nikoli več! Milost, usmiljen bote! Razbojniki, kakor si ti ne zaslužil nobenega usmiljenja, lakotnik! Utrgal se je! Pobegnil je! A poglejte, pol repa je obtičalo v ledu! Pol repa je obtičalo v ledu!
Ja, milostni gospod, gospod kralj, pol mojega čudovito lepega repa sem moral pustiti v ledu, ko sem pobegnil kmetom. Tako me je lisjak zvitorepec potegnil za nos, ko sem bil že tako od lakote zbolan in brez moči. Volk, lakotnik, tvoje poročilo mi je napravilo veliko veselje, čeprav sem ves revmatičen. Hočem reči, napravilo veliko bridkosti. Lahko greš. Prav tedaj pa se je zgodilo nekaj povsem nepričakovanega. Da si upa motiti moj sprejemni dar. Milostlivi gospod, vašemu vzvišenemu prestolu se bliža sprevod. V njem je Petelin Kikiriki s svojimi. Da, res je Petelin Kikiriki z vso svojo družino prišel pod stopnice kraljevega prestola. Za njim sta stopala v žalnem koraku sinova Roško in Pevko, nesla zagrnjeno rakov in jo postavila kralju pred noge. Ko se je to zgodilo, se je Petelin Kikiriki priklonil pred kraljem in takole spregovoril. Gospod kralj, poslušajte tožbo, ki jo moram vzdigniti zoper lisjaka zvitorepca. Govori, Petelin Kikiriki. Milostni gospod, svojo družino sem živel vesela in zadovoljna za močnim zidovjem na grajskem dvorišču, ki ga je stražilo 6 močnih psov. Nihče nam ni mogel do živega, dokler se ni, ne vem kako, priplazil lisjak zvitorepec. In včeraj, milostni gospod, je moji hčerki brskli, najljubkejši od putk, odgriznil glavo. Vsa moja družina, hčerke in sinovi lahko to podpričajo. Sami ste videli, kako jo je pograbil. Videli ste, kako jo je hotel požreti. Videli so? Samo še 4 graščinskim psom, milostni gospod, se moramo zahvaliti, da smo lahko rešili njeno truplo, ki leži tu pred vami. Tiho! Petelin Kikiriki, vse, kar si ravnokar povedal, je huda obtožba zoper lisjaka zvitorepca. Pri moji jezi, takoj mora priti sem na dvor in mi dati obračun o svojem delu. Jazbec Lenuh! Tukaj, milostni gospod. Povej, si to rakel, Jazbec Lenuh, in premisli, ali je tisti, ki je to zagrešil, vreden milosti. Pojdi k svojemu stricu lisjaku in mu povej, da mora priti sem pred moj prestol, drugače se bom vzdignil z vso svojo vojsko nad njegovo trnjavo Malepard. Pojdi in mu to sporoči. Že hitim, milostni gospod, že hitim. Pojte trobente, naj bi žalovali medved in kuna in ris in volčjak. Danes smo brskljo lepo pokopali, ki je glavo odgriznil lisjak.
Pojte, da bodo vas vsi poslušali, vsi, ki so zbrali se v žalostni zbor. Močni plemenko naš, kralj vseh živali, vabi lisjaka pred sodbo na dvor. Medtem, ko so nesli k pogrebu brskljo, najljubkejšo med vsemi putkami, v spremstvu kralja leva in vseh zbranih živali, je stekel jazbec lenuh žalostnega srca v trdnjavo Malepart, v kateri je živel Zvitorepec svojo ženo Zvitorepko in sinovoma Zvitkom in Liskom. Tekel je čez polja, čez gozdove in travnike, tekel čez griče in doline, tekel in tekel, ne da bi količkaj segel po sapo in si odpočil. Pri tem pa je, kakor je navada jazbecev, ves čas nekaj tarnal sam pri sebi. Ubogi Zvitorepec, kaj bo naredil kralj s teboj? Velikokrat si napravil kaj hudega, ja? Ampak mar dobrim prijateljem nisi storil tudi veliko dobrega. Ubogi striček Zvitorepec, kaj bo napravil s teboj kralj? Ker sta pravica in krivica tako čudno prepleteni. Med takim premišljevanjem je prišel jazbec lenuh pred trdnjavo Malepart, kjer je našel lisjaka Zvitorepca pred vhodom. Prijateljsko sta se pozdravila, kakor je v navadi med sorodniki, in potlej je lenuh spregovoril. Lisjak Zvitorepec, striček moj dragi, prihajam v kraljevem imenu, vabite na dvor. Množijo se pritožbe česte, ja. Če ne prideš z menoj tja, se bo vzdignil kralj z vso svojo vojsko in pokončal tebe, tvojo ženo in tvoja sinova. Lenuh, dragi moj nečak, če me kliče kralj, potlej moram oditi tja, saj moj vladar. Vem, da imam veliko sovražnikov na dvoru, ki bi me najrajši spravili ob življenje. Volka lakotnika, medveda rjavka in še marsikoga. Vem pa tudi, da sem pri kralju nepogrešljiv v kočljivih sodnih zadevah. Zato nečak pojdem s teboj in zato sem tudi zadosti zvit, da se znam gladko izviti iz hudih precepov. Tako se je torej lisjak Zvitorepec poslovil od žene Zvitorepke, od sinu Zvitka, ki so mu zobje tako lepo štrleli iz gobčka, in od šegalca Liska. Potlej jo je z jazbecem lenuhom mahnil na dvor k kralju. Na poti proti plemenkovemu dvoru sta srečala srako Dolgorepko, ki je bila vsaj sebe. Sraka Dolgorepka, ja, kaj pa vam je? Jazbec lenuh, kača mi hoče požreti otroke, ne vem, kaj naj napravim. Kje pa je kača? V votlini, ob vznožju drevesa, na katerem je moje gnezdo. Noč in dan preži na moje otroke. Dostikrat sem jo že usekala s kljunom, če je preplezala na drevo, vendar ne moram biti zmeraj na straži. Moram skrbeti tudi za živež. Ojoj, mene, kaj naj vendar storim, kaj naj storim, Kje pa je zdaj kača, gospa Dolgorepka? Spi v svoji luknji. Mene, kaj naj storim. Poslušajte me, gospa Dolgorepka, jaz vem, kaj bi lahko storili. Kaj pa, lisjak Zvitorepec, bi mi znali pomagati? Govorite že. Tu v bližini živi bogat vojvoda, gospa Dolgorepka. Zletite na njegovo graščino. Kaj pa naj tam? Na grajski terasi muzicirajo. Videla sva, ko sva šla mimo. Na terasi je majhen steber. Na njem je kristalna skleda z zlatimi verižicami in prstami. Vzemite eno od najbolj dragocenih verižic in
dvor odletite. Zletite z verižico v kljunu k svojemu drevesu in spustite jo natančno kači pred votlino. In zapomnite si tole, gospa Dolgorepka, letite tako, da vam bodo vojvodovi lovci lahko sledili, ne pa tako, da bi mogli streljati na vas. In kaj mi bo vse to pomagalo, lisjak Zvitorepec? Boste že videli, samo storite, kakor sem vam rekel. Rečeno, storjeno. Sraka je našla na grajski terasi vse tako, kakor je opisal lisjak Zvitorepec. Nato je zlato verižico v kljunu zvabila vojvodove lovce k svojemu drevesu, kjer jo je spustila tik pred vhod v kačjo duplino. In lovci so že prigalopirali zraven. Jezdeci so poskakali s konj. Odšli so s puškami proti votlini, pred katero je ležala verižica. Tedaj je prilezla kača iz svoje luknje, ker jo je prebudil trušč, da je zasikala proti lovcem. Lovci pa so na kratko obračunali z njo. Ustrelili so jo. Potlej so pobrali verižico s stav, se spet zavihteli na konje in se vrnili na vojvodski dvor. Sraka Dolgorepka je bila presrečna, ker je bila rešena hudobne kače. Ko sta lisjak Zvitorepec in jazbec Lenuh vse to opazovala izza grma in potlej stopila na plan, je rekla Sraka: Lisjak Zvitorepec, moj dobrotnik, rešili ste me kače. Povejte mi, ali imate kakšno željo? Da, željo bi že imel, gospa Dolgorepka, samo ne verjamem, da bi mi jo mogli izpolniti. Tak povejte jo že. Želim si kaj takega, s čimer bi mogel pridobiti kralja na svojo stran. To pa ni tako preprosto. Nemogoče pa tudi ni. Povejte, ima kralj kakšno bolezen? Ja, ima išjas in revmatizem. Sjajno! Potlej vam bom dala mazilo zoper išjas in revmatizem, lisjak Zvitorepec. Mogoče vam bo prišlo prav. Prevzdignite skalo na desni od breze. Tole, gospa Dolgorepka? Ne, tisto zraven. Pod njo je okrogla škatlica. Tako je. To je mazilo za kralja. 1000-krat vam hvala, gospa Dolgorepka. Prijateljstvo za prijateljstvo, Zvitorepec. Nasvidenje in veliko sreče na dvoru. Jazbec Lenuh in lisjak Zvitorepec sta s Srakinimi voščili in z mazilom za revmatizem odšla na dvor leva Plemenka, kralja živali. Po poti sta prišla mimo studenca. Tu je lisjak Zvitorepec skril čudežno mazilo pod mlinski kamen, ki je ležal na levo od studenca. Jazbec Lenuh ga je vprašal, zakaj ne vzame mazila s seboj na dvor. Tedaj se je Zvitorepec lisjaško nasmehnil in rekel: boš že videl. Potlej sta odšla naprej in nazadnje le prišla na kraljev dvor. Tukaj so ju že nestrpno in škodoželjno pričakovali. Vse je radovedno stegalo vratove, ko sta prišla. Pojte, trobente, veselo novico! Stopi lisjak Zvitorepec na dvor, da mu odmeri Plemenko pravico, kakor odloči sodniški se zbor. Vzdignite tožbe, medvedi, šakali, zajci in risi in volki na plan. Sodi Plemenko naš, kralj vseh živali, tožba in toženec, vsak svojo stran.
Lisjak Zvitorepec je odšel predrzno in brez strahu, kakor da je kraljev sinček Edinček skozi radovedno množico živali tik pred stopnice pred prestolom se priklonil in spregovoril takole. Milostni gospod, gospod kralj, prostodušno prihajam sem pred vaš vzvišeni prestol, ker ste me blagovolili poklicati. Vem, da ste plemenita duša, milostni gospod, ki ve, kako je treba ceniti mojo zvestobo do vas in ne bo verjel sodrgi lažnivcev, ki me obtožuje. Vital ne čvekaj, Zvitorepec! Tvoje gladke besede ne bodo več zmagale pri meni. Tule stoji Petelin Kikiriki, čigar ljubko hčerko Brsklo imaš na vesti. Ej, s tem dokazuješ svojo zvestobo do mene, da opravljaš hudodelstva nad mojimi podložniki? Ne! Vse vrtenje in preobračanje ti danes ne bo več kaj pride koristilo. Ej, stopijo naprej vsi tisti, ki bi se še radi pritožili nad Lisjakom Zvitorepcem. Tedaj je prvi stopil naprej oven Mrkač in za njim še vsi drugi tožniki. Volk Lakotnik, Maček Mrmjav, Medved Rjavko, Petelin Kikiriki in še veliko drugih. Tožnikom in tožbam ni bilo ne konca, ne kraja. Lisjak Zvitorepec priščene v drevesno deblo. Meni pa Zvitorepec premamil pasnjo. Ukradel klobaso! Meni govoril v širko. Mene je Zvitorepec zaprl v hlev. Meni Zvitorepec ugrižil v uho. Meni je Zvitorepec ukradel rep! Strahotne tožbe so se vzdignile z veliko glasovi pred kraljevim prestolom zoper Lisjaka Zvitorepca. Lisjak Zvitorepec je na vse odgovarjal z uglajeno obrušenimi lažmi in zamotanimi govori. Ko pa so na koncu ustali poštenjaki porotniki in pričali zoper hudobijana in nagajivca, ni bilo zanj več nobene pomoči in kralj je izrekel sodbo. Jaz, Lev Plemenko, kralj živali, izrekam s tem v soglasju s porotniki svojega sodišča sodbo nad Lisjakom Zvitorepcem. Smrt z obešenjem. To je bil hud udarec za Zvitorepca. Kratko in malo ga ni mogel doumeti. V žalosten je povesil glavo in pri tem premišljeval, kakor je njegova navada, če le ni nemara kje kakšna zvijača, s katero bi se lahko rešil vislic. Tedaj si je znova domislil mazila in poredno se je namuznil. Veliko živali naokrog se je veselilo Zvitorepčeve obsodbe na smrt. Marsikatera pa je bila tudi žalostna. Povej mi no, Medved Rjavko, zakaj pa odhaja tamle spodaj toliko živali z dvora? To so Zvitorepčevi sorodniki in prijatelji, milostni gospod. Lisice, jazbeci, vrake, nekaj bobrov in še nekateri drugi. Lisice so mi dostikrat potrebne na dvoru. Škoda, da sem se jim zameril. Tudi zvite srake bom težko pogrešal. Nemara bi pa Zvitorepca vendarle ne smel obsoditi na smrt. Kaj se ti zdi, Rjavko? Hej, Rjavko, kje pa si? Medved Rjavko je hitro stekel k volku in mačku, ko je opazil, da se kralj že kesa zaradi ostre sodbe. Hitro so vsi trije odpeljali Zvitorepca pod vislice, postavljene na majhnem hribu. Medtem se je zvečerilo in vse povsod so prižgali plamenice. Okoli hriba je letalo vse polno kresnic, da so razsvetljevale vislice. Zvitorepec
je že stal na lestvi z vrvjo okoli vratu. Na levi od njega je stal kralj z dvorjani in spremstvom. Na desni je stala kraljica s pletičnami. Tedaj je zvitorepec povzdignil svoj glas in prosil, da bi smel še zadnjikrat spregovoriti. Kralj mu je dovolil in tako je zvitorepec v pičli svetlobi kresnic takole spregovoril. Imate, premilostna gospa kraljica, milostni gospod kralj, moji ljubi bratje in sestre, ker se moram posloviti od tega sveta, bom še zadnjikrat povedal in priznal, veliki grešnik sem. Že majhnemu mi je dišala kri nedolžnih ovčic in tudi precej pridnih putk imam na vesti. Vendar sem vse to počel iz lakote in naš premilostni gospod kralj je nekoč sam rekel, lačni ima zmeraj prav. Pa sem bil tudi hudoben in hudobije sem se naučil pri volku lakotniku. Nekaj pa me še zmeraj loči od volka. Ta je zmeraj delal same hudobije. Jaz pa sem marsikateri živali, naprimer sraki dolgorepki storil marsikaj dobrega. Povrh tega sem bil v kočljivih sodnih zadevah zmeraj zvesto ob strani našemu kralju. Ja. Še celo v oddaljeni puščavi sem se bojeval z lakoto, žejo in kobilicami, samo da bi kralju lahko prinesel mazilo zoper išjas in reumatizem. A zdaj moram umreti in nihče ne bo zvedel, kje je skrito zdravilno mazilo za kralja. Vsi skupaj torej lepo pozdravljeni in če morete, bodite srečni. Ob tem govoru so bile vse zbrane živali strašno ganjene, samo volk ne. Tudi kraljici in kralju so te lisjakove besede šle do živega in v temi za vislicami sta se pogovorila. Kaj se vam zdi, kraljica, ali ima res mazila zoper išjas in reumatizem? Verjemite mi, gospod kralj, nihče ne laže na zadnjo uro. Če zvitorepec pravi, da je nekje skril mazilo, je to čista resnica. Hudo mi je, da bi Capina pomilostil, ker je res cel hudobajs. Ampak če ga dam obesiti, izgubim veliko podložnikov, ki so mi potrebni na dvoru. Potlej tudi ne bom nikoli izvedel, kje je skrito zdravilno mazilo. Gospod kralj, prosim vas, pomilostite lisjaka zvitorepca. Veliko hudega je naredil, vendar je moji prijateljici sraki dolgorepki rešil življenje. In dolgorepka, saj veste, nama nosi zlate prstane in vse, kar se sveti, od vse povsod. Nemara bi ne bilo pametno, da bi ga obesili. Pripeljite lisjaka zvitorepca z lestve pod vislicami k meni. Tiho! Milostni gospod, tu sem vam pripeljal lisjaka zvitorepca. Pojdi in pusti naju sama. Lisjak zvitorepec, kako je s tem mazilom, ki si mi ga prinesel iz puščave, kako si je rekel? Milostni gospod kralj, čeprav ste me obsodili na smrt, vam bom povedal, kje je skrito mazilo. Obstajam vam namreč zvest, čeprav mi delate krivico. Nobenih ovinkov. Kje je mazilo? 7 milj severozahodno od tod rastejo 3 breze na travniku. Pod srednjo brezo je studenec. Levo od studenca boste našli mlinski kamen, pod njim je mazilo. Prav. Potlej bom po noči poslal glasnika k studencu, da bo pogledal, ali je to res.
če pride mazilo jutri do 9 dopoldne meni v roke, ti podarim življenje, lisjak zvitorepec. Milostni gospod, vedel sem, da me ne boste dali obesiti. Ne hvali dneva pred večerom, lisjak zvitorepec. Prinesite še več plamenic, da me bo moje ljudstvo videlo. Ljubi podložniki, izvršitev smrtne obsodbe nad lisjakom zvitorepcem je preložena na jutri ob 9 dopoldne. Za danes pojdite vsi domov. Tako si je zviti lisjak ta dan še rešil glavo. Kralj je poslal Slak studencu pod brezami, naj mu prinese zdravilno mazilo. Sel je stekel tja in ga res našel. Ko pa se je vračal, ga je utrujenost tako zmogla, da je legel v travo in zaspal. Spal je dolgo vjutro. Ko so se kralj in živali okoli 9 spet zbrali okoli griča z vislicami, mazila še zmeraj ni bilo. Lisjak zvitorepec, če mazilo ne pride v 3 minutah sem, te bom dal obesiti. Milostni gospod, ne gre mi v glavo, kot hodi sel, saj bi se bil moral že zdavnaj vrniti. A ga še ni. Srako dolgorepko sem poslala za slom zvitorepec, mogoče še pride. Joj, milostna gospa kraljica, vsaj majčkeno tolažbe. Oj. A kaj, ko vsak čas udari 9? Kaj pa vam je, gospod kralj? Revmatizem, gospa kraljica. Saj veste, dopoldne je posebno hudo. Vsak čas pride mazilo, potlej vam odleže. Kaj je mazilo? Lisjak je lažnivec, saj sploh nima mazila. Ura bije 9. Obešen bo. Ko je že vse kazalo, da so zvitorepcu ure štete, je priletela Sraka dolgorepka in v kljunu nosila škatlico z mazilom. Dejala je, še vsa zasopla od naglega leta. Milostlivi gospod kralj, vaš glasnik je zaspal v travi. Kako si drzne? Najstrožje ga bom kaznoval. Obledavala sem ga, kričala na vse grla in ga prebudila. Dal mi je mazilo, milostni gospod. Tukaj je. V zadnjem trenutku rešen, lisjak zvitorepec. Preljuba kraljica, odprite škatlico in namažite mi z mazilom levo sprednjo šapo. Potlej morate šapo položiti malo bolj sproščeno, gospod kralj. Tako je bolj. To pa strahotno boli. Tak nikar vendar tako ne pritiskajte. Mora biti tako, gospod kralj. Kaže, da bo pomagalo. Že vidim, da bo odleglo. V resnici me nič več ne boli. Malo pregibljite šapo sem in tja, gospod kralj. No? Skoraj ne bi verjel. V sprednji šapi nimam več nobenega revmatizma. Sraka dolgorepka. Milostlivi gospod. Zaradi posebnih zaslug za kraljev blagor vas tem imenujem za grofico. Kakšna čast, milostni gospod, kakšna čast. Pri teh besedah se je sračja grofica 3-krat globoko priklonila, da se je s kljunom dotaknila tav in tudi kraljica ji je čestitala.
Kralj pa je stopil pred svoje podložnike in takole spregovoril. Preljubi podložniki, lisjak Zvitorepec je izkazal moji državi velike usluge s tem, da mi je zaupal nekatere državne pomembne skrivnosti. Povrh tega sem v pretekli noči dobil neizpodbitne dokaze za njegovo poštenost. Zato umikam tožbo zoper njega in ga pomiloščam in postavljam za barona in ministra svoje države. Po tem kraljevem govoru je nastalo med živalmi veliko začudenje. Vendar ni hotel zdaj nihče več priti v zamiro pri lisjaku Zvitorepcu. Zato so vsi stopili k njemu in mu čestitali. Kralju je tudi odleglo, ker so se takoj vrnili na dvor tudi Zvitorepčevi prijatelji, vse lisice, srake, bobri in drugi. Samo volk Lakotnik je trepetal in se tresel od togote. Toda tega ni nihče opazil, zakaj že so spet zapele trobente. Pojte trobente, veselo novico, da je minister postal naš lisjak. Kralj bo pripravil za vse veselico, srečo pomagal zaliti bo vsak. Dobro dejanje se zmeraj poplača, nikdar nikjer ne pomaga zastonj. Včasih življenje se čudno obrača, danes na vislicah, jutri baron. Ko je bil lisjak Zvitorepec tako povzdignjen, so ga hvalile vse živali na dvoru. Zdaj se je pač lahko spet odpravil domov in še naprej živel dobre volje, brez skrbi in zadovoljen svojo družino v trdnjavi Malepartu. Nihče ne bi mogel natanko povedati, ali je odslej svojo zvitost in bistrino uporabljal samo za dobra dejanja, ali pa ga je nemara že spet zaneslo v hudobijo. Drži samo to, da je ostal dober prijatelj tistim, ki so mu pomagali. Torej se učimo iz tega, da je treba dobro delati in se slabemu izogibati. In kdor bi rad spoznal, kako se suče svet, naj premisli zgodbo o lisjaku Zvitorepcu, ki je bila napisana v prid in pouk vsem, ki jo bodo poslušali in brali, od danes naprej pa na vse večne čase.